Danes sem se odločil, da vam bom povedal nekaj o violinskih kovčkih. Kovček je pomemben dodatek za zaščito vašega glasbila. Ščiti ga pred udarci, vlago, temperaturo, skratka pred mehanskimi in vremenskimi vplivi. Pomembno pri kovčkih je tudi njegova ergonomska oblika, teža, velikost, prostor za dodatke, ki jih nosite s seboj in tako naprej. Jaz sem Nejc in danes vam bom povedal nekaj o naših Maxtonovih kovčkih. Na trgu imate kovčke od 50, 100 evrov, 300 in več. Predstavljate si, da se logirate na net in iščete primeren kovček za vašo violino. V tem posnetku vam bom povedal, kaj lahko pričakujete od kovčkov v določenem cenovnem razredu. Naš prvi Maxtonov kovček je v razredu cirka 40 evrov. Se pravi, ima kvadratno obliko, ima žepek za notno gradivo, v notranjosti pa ima prostor za dva loka in pa vlagomer. Ker je štirikotne oblike, ima tudi prostor za dodatke in celo posebej prostor za mostiček. Njegova kvaliteta je seveda nižja in je primerna bolj za šolska glasbila, ima pa prednost v tem, da je zelo lahek, kar je super za naše in vaše otroke. Evo, nas naslednji kovček, ki se odziva na ime MVC3. To je Maxtonov kovček, ki je bistveno kvalitetnejši od prejšnjega. Ima velik žep za notno gradivo, v notranjosti pa je bistveno lepše izdelan. Ima seveda prostor za dva loka, ima boljši in natančnejši vlagomer, prav tako pa ima prostor za različne potrebščine, ki jih violinisti potrebujete nositi s seboj. V notranjosti kovčka so lepši materiali, prav tako pa je ergonomsko oblikovano za določeno velikost vašega glasbila. Evo, to pa je najkvalitetnejši Maxtonov kovček, narejen je z karbona in je zelo odporen proti udarcem, je lahek, njegova oblika pa je v obliki violine. Zaradi tega ima posebno torbico za notno gradivo, v notranjosti pa ima dovolj prostora za vse vaše potrebščine in seveda dva loka. Kovček je res lepe in priročne oblike z dvema dodatnima držaloma za nošnjo. Hvala, to je bilo vse. Za več informacij nas lahko pokličete ali pa si pogledate našo internetno stran www.muzikmax.si.